Že ul tuk, gledajte, slavo ne izi. In jaz tukaj razlam slavo na najbolj izi način. In danes bomo imeli malo bolj zgodovinski filmček. Danes bomo šli skozi grško gledališče. Torej, vsi verjetno veste, kaj je gledališče, ne? Nek kraj, kamor gremo, da gledamo neke predstave, ne? Kaj jih nekdo zaigra. Ampak, se vidimo, da grško gledališče je v bistvu je gledališče, a ne, ampak je bilo v stari Grči in je imelo svoje lastne posebne v bistvu značilnosti. Torej, grško gledališče je v bistvu razcvetelo v stari Grči in to v stari Grči pomeni, da je pač to, kar je razcvetelo med 7. in 2. stoletjem pred našim štetjem. Vidite, PRNŠ. Pred našim štetjem, torej to je pred letom nič. Pač med 7. in 2. stoletjem pred našim štetjem in grško gledališče je razcvetelo v Atenah, ki je takrat bil v bistvu staro pač. V Grčiji so včasih imeli tako rečeno mestne državice, ki so se imenovali polisi in en polis je, so v bistvu bile Atene, ne? Polisi so nekako tako k občine v Sloveniji, samo malo bolj razdeljene, k mejhne državice so bile v bistvu, ne? Ampak vse je spadlo pod Grče, torej. Gremo nazaj na slovenščino. Grško gledališče se je razcvetelo v Atenah med 7. in 2. stoletjem pred našim štetjem, kar je pa v stari Grči bilo. In grško gledališče je zelo vplivalo na zahod in zahodna gledališča in predstave in v bistvu različna dramska besedila in samo nasplošno na gledališče na zahodu. In tako v bistvu zgleda grško gledališče od gor, zgleda nekako polkrog in je tako imenovano, pač grenje v tako imenovanem zlatem rezu, torej bila najboljša akustika, torej vse to tukaj so sedeži in tukaj spredi so igrali predstave ali pa tukaj in se je slišal vse do zadnjih sedežov, zaradi tega, ker je bil tako zgrajen, da je zvok šel zelo daleč. In običajno so bili zgrajeni na pobočjih hribov, torej te zadnji sedeži so bili bolj vendvignjeni, te sredinske malo bolj not in tako. So si šli po v bistvu vrsti tako na van. In to je v bistvu to, ampak lahko pa še povem eno zanimivo stvar. V grškem gledališču so igrali samo moški, tudi za ženske vloge so igrali in nosili so maske. Pojdimo še naenkrat hiter čez. Grško gledališče je razcvetelo v stari Grči med 7. in 2. stoletjem pred našim štetjem v mestni državici oziroma v polisu Atene in zelo je vplivalo na zahod, pač na zahodna gledališča in dramatiko in tako naprej. In tako je zgleda v nekak polkrogu v zlatem rezu, kar pomeni, da je zvok šel vse do zadnjih sedežev. To je to za danes. Upam, da vam je bil ta film čak všeč in da vam je kaj pomagal. Če vam je bil všeč, bi mi ful pomenil, če bi ga všečkal, ali pa če bi se naročil na moj YouTube kanal Slavni spod rdeč gumb, čist brezplačno je in ful bi mi pomagal. To je to, imejte se fajn in dio.